Študijski program druge stopnje Zdravstvena nega, smer Zdravstvena nega, omogoča študentom poglabljanje znanja na širših strokovnih področjih zdravstvene nege. Študentje se usposabljajo za iskanje novih virov znanja z uporabo sodobnih znanstveno-raziskovalnih metod v širšem spektru problemov. Študenti preučujejo sodobne teorije, ki opredeljujejo jedro znanja na teoretičnem in praktičnem področju zdravstvene nege in razpravljajo o njeni relevantnosti in uporabi v klinični praksi. Diplomanti so usposobljeni za prevzemanje odgovornosti za vodenje najzahtevnejših delovnih sistemov ter za razvijanje kritične refleksije, socialnih in komunikacijskih zmožnosti za vodenje skupinskega oziroma timskega dela na posameznih področjih zdravstvene nege v procesih globalizacije in specializacije ob sodobnih trendih v zdravstvu.